Podobe znanja. Že dolgo časa je nedvomno jasno, da smo z vse bolj razširjeno uporabo plastičnih materialov ustvarili nevarno ekološko bombo. Plastični odpadki so vse povsod. Resno ogrožajo številne ekosisteme in živalske vrste, v mikro- in nanorazličici jih najdemo tudi v naši prehranski verigi. Kljub že dolgoletnim opozorilom, da je potrebno količine radikalno zmanjšati, kakšnega obrata v globalnem smislu še ni zaznati. V letu 2021 je bila po podatkih Statiste denimo svetovna proizvodnja fosilnih plastičnih materialov rekordnih 390 milijonov metričnih ton, 4% več kot leto poprej. Po podatkih Združenih narodov smo uspeli reciklirati le 10% od 7 milijard ton do zdaj ustvarjenih plastičnih odpadkov. Očitno je, da bo potrebno ukrepanje glede tega velikanskega problema temeljito pospešiti in se ga lotiti na več ravneh krati. To počne današnji gost oddaje Podobe znanja, docent dr. Uroš Novak, vodja raziskovalne skupine za bioplastiko, biokompozitne materiale in zero waste tehnologije na Kemijskem inštitutu, ki vodi vrsto projektov, ki naslavljajo to vrstne probleme. Najobsežnejši med njimi je sveži 4-letni evropski program Remedies, vreden dobrih 9 milijonov evrov. Dr. Uroš Novak, lepo pozdravljeni. Živjo. Gre za problem, o katerem pravzaprav govorimo že zelo dolgo. Že zelo dolgo so opozorila in tudi nazorni znaki, kako preveč je plastike v svetu, vse obale so tako rekoč polne odpadkov, pa se še vedno ni dovolj premaknilo. Iz vaše perspektive, kje bi rekli, da so morda ključni problemi, da do nekega večjega preobrata ne pride? Ja, zdaj sam se posvečam temu problemu v zadnjih 6 let, ko sem se priključil ekipi dr. Liko Zare na Kemijskem inštitutu. Moj fokus so biomateriali, se pravi tisto, kar narava ustvari sama, in tudi narava potem ima mehanizme, da to razgradi, se pravi se ne nalaga v okolju. Zdaj se vrne nazaj k plastiki. Plastika je zelo, rečemo temu, socialen material, zelo dostopen, zelo poceni, ampak plastika sama ni problem. Problem je odpadek. Kdaj pa nastane odpadek? Zakaj nastane odpadek? Ko odvržemo? Ne, mogoče je tudi nekaj stvari, ko sploh ne zavedamo, da je pač odpadek, se pravi, preveč zapakirano, nepametno, uporaba v smislu, ker sploh se ne zavedamo, naprimer, ne, koliko odpadkov pa kdaj ustvarimo, ne? Ker stvari so to že v našem načinu delovanja, da kamkoli gremo, pač mora biti zavito v plastiko, da se počnemo bolj varno. Primer je bil tudi pač odpadki z časa epidemije, tako naprej. Se pravi, plastik kot material je zelo, ampak kje šepamo, je potem, kaj se zgodi potem. Omenili ste prej 10% recikliranja. Ne? Vse Evropska komisija da jasna pač navodila, ampak zakaj tega ni več? Odgovor je čist preprost, če gremo po verigi, ne? Se ne splača. Plastika je toliko pocen material in še večja proizvodnja bo, tako da kako pa pač nasloviti to temo, ne? In po mojem, to bo tam srčika mojega govora, oziroma mojih nastopov tule zdaj, je prepričati ljudi, da se zavedajo, ok, zavedati se problem, da je pač ni lepo, da je to v naravi, imamo tudi zdravstveno očitno zdaj že dokaze, da pač to vpliva na tako na človeka, tudi naš ekosistem. Ampak kaj lahko mi spremenimo, ne? Kaj lahko danes jaz naredim, kako drugačne? In to razmišljanje bi pač kot znanstveniki, kot raziskovalci pač primarno želeli pač predstaviti ljudem. Naj tisto, da pač ne uporabljate plastike, več ne tako ne, uporabljate pametno, pozanimajte se, kam pol ta gre, ta odpadek, a res rabim pač tok plastike, tako naprej. Nekaj spremembe so že bile tudi v zakonodaji, ne, prepovedi, tako naprej, in to bo če dalje več tega. Ampak v luči zaščite ljudi. Če se čisto malo še zadržim pri teh širših družbenih vidikih tega, da pač je plastika tako zelo poceni in smo navajeni na tolikšno udobje uporabe razno raznih stvari, da jo porabimo preprosto preveč. Zakonodajo se da morda doseči lažje spodbude, da se stvari hitreje premikajo. Nekaj stvari smo prepovedali. Kakšen je domet tovrstnih sprememb po vašem mnenju? Ja, seveda, pač prepovedala je Evropska komisija, ne, zdaj pač, kje pa je največ plastičnih odpadkov, ne, kaj se zgodi potem, naprimer, ne vem,
ko sem imel nastop na Evropski komisiji, ne, sem tudi jasno povedal. Ne, naprimer, BBC je objavil en članek, ne, kjer so pokazali, da 300 kamionov plastičnih odpadkov na dan gre z Nemčije v Turčijo. Zakaj? Ker ta poslovni model dost boljši, kot pa to, da mi moramo tole pač reciklirati. Ker plastika, ok, pač imamo več tipičnih polimerov, ki so v teh plastiki, ne, to treba ločiti, ne, ne moreš ti kar to reciklirati kot to. Tudi, če je pač kontaminirano z hrano, mastjo, tako naprej, ni tako enostavno, tudi v teoriji, ko bi lahko rekli, ne, bomo vse reciklirali, ne. Zato je pač pametno, da mi frakcioniramo, pač kjer stvari se pač da, kjer so boljše, tako naprej. In tudi sam material plastika, več kot dvakrat jo ne moremo reciklirati. Tako da, če bo zdaj vse reciklirali, kaj bo potem, še na tisto pač plastika, ampak kaj bomo pol z tem reciklati. Tako da pač to so vprašanja, ko tudi se pač mi že pač jih postavljamo in zakonodaja bo pač šla v to, da bi se ta krog zaprl, ne, da ne pride v okolje. Ne. Uporabljam plastiko lahko še več, tako naprej, ampak najdemo nek način, da se to ponovno polvrača nek način v uporabo, no. Kolikrat bo pač lahko. Kot ste omenili, dr. Uroš Novak, je vaše pravzaprav primarno področje raziskovalno so naravni polimeri. Ne. Zdaj vemo in pravzaprav plastični materiali so šli skozi desetletja razvoja, da so danes tako zelo vsestransko uporabni, vseprisotni in tudi poceni, medtem ko pač smo se intenzivnejšega dela na stvareh, ki ne bi bile nevarne okolju, lotili pravzaprav v zadnjem obdobju. Pa me zanima, kako velik je tukaj zdaj napredek, kaj vse se pravzaprav da naresti na nekem tem, na tej stopni, kot smo morda vendarle navajeni z torej, sintetičnih materialov? Tule je pač moj odgovor čist jasen, ne, in dosti enostaven. Ne. Se pravi, ni naš namen nadomestiti plastiko. Ne. Ker plastika, zakaj je pač uporabna, zakaj ljudje toliko imajo, pač smo temu pač radi, ne, tako naprej. Ma toliko pa toliko prednosti, ki jih naravne materiale pač ne morejo doseči. Ali bomo kopirali zdaj in rečli, ha, imamo pač biosnovano plastiko, ker namesto fosilnih goriv uporabljamo obnovljive vire, ne, kot so pač resne vrste pač biomase, škrop in tako naprej, da naredimo isti polimer, isto plastiko za isto uporabo, ne? Kaj smo s tem spremenili? Narav je še vedno to pač nerazgradljivo, čeprav je po definiciji spada kot bioplastika. Ne? Zdaj, kaj se zakaj pa da? Je nerazgradljivo? Ne? Človek si lahko laik predstavlja, da bi vendarle moralo biti razgradljivo, če je recimo iz sladkornega trsa. Ja, zato ker pač narava ima svoj način, ko to naredi pač polimerizacijo, naprimer, ne, za les in tudi take kompozite. Ne. Potem, ko pač mi, ko naredimo nek ta čist monopolimer, ne, razgradimo te materiale do osnovnih gradnikov in potem naredimo polimerizacijo isto kot z fosilnih goriv naprej. Sprej, pač skoraj iste gradnike, ne, na začetku naredimo pač na koncu ta plastični material. In te verige potem nekako torej naravni organizmi ne znajo razgraditi? To je zelo dobro vprašanje. Točno to tematiko, ful sem vesel, ne, da pač sem uspel pridobiti profesora Blaža Stresa, ker točno to zgodbo poravamo pač na znanstven način preučevati. Ne. Kje se to ustavi? Ne? Koliko veriga mora biti dolga, da začne organizmi več ne prepoznajo, organizmi njihove encimi ne prepoznajo, da to lahko njihov vir hrane. Sam se ne bi pridržal temu, da pač dal neke številke, da se plastika razgleduje 400-500 let. Zakaj? Če je v naravi, pomeni, da je potencijalna vir hrane. In zdaj mi bomo pač probali z iskanjem različnih vrst teh sedimentov, tako naprej vse, kot je plastika, ne, iskati tudi mogoče rešitve in videti prek študija mikrobioma, ne, kaj se pa res dogaja. Mogoče je to zelo počasi, mogoče rabimo pač kaj malo spremeniti, mogoče rabimo kake stvari bolj razumeti in hkrati delamo tako naše materiale, biomateriale, naravne, ki vemo, da sodelujemo, študiramo pač, kjer je encim, oziroma kaj v teh pri razgradnji, kako to poteka, tako naprej, dobesedno gremo na raven encimov, ne, v samih teh organizmih, ki razgradujemo in hkrati rečemo, aha, kaj bo, če dodamo fosilne. Pa vse ponastavljene in modelne primeri, ne, na koncu prijemo pol do nekih teh rešitev. Ta tretja je pa, da pač dobesedno, tudi na teh projektih to delamo, ne, vzamo vzorce z narave, ne, in vidimo, aha, nekaj se dogaja, ali je to pač degradacija, spravo, da gre na manjše koške, ne, mikroplastika, nanoplastika, tako naprej. To tole pokrivamo, odprli smo celo področje zdaj mikroplastika v zraku, ne, ko ni tako razvita, ne, pol so še ta ostale onesnažila, ko pridejo iz plastika, ne. Plastika ni samo polimer,
bolj mehka je plastika, pomeni, da je to 70% aditivov not, kaj so te aditivi, nobenih ne rabi pokazati. Ne. Je pa res, da pač kot kemiki lahko vse pomerimo, ne, kaj not. Naprimer v plastenki je tudi 270 bilo ugotovljenih različnih še dodatnih kemikalij. No, tako da. A so te strupene ali ne, to se pa da prepovedati. Kaj pa so morda konkretni primeri kakih zanimivih naravnih materialov, naravnih polimerov, ki jih razvijate, iz katerih snovi, kaj so njihovi osnovni materiali in za kakšne rabe, recimo, bi prišle v poštev? Pač prvo treba jasno pač povedati, da pač ne moramo namestiti plastiko. Ne? Smo predragi in enostavno pač narava ne sproducira tok teh materialov, zelo so zelo razpršeni, ne? Ne more zdaj pač dobiti, ne? Tako naprej. Pri nafti je pač tako, da mislim, pri plastiki je bolj tako, da pač tam, ki je nafta, ne, tudi to se pač uporablja. Zdaj, načeloma pač tu mi probamo pač malo drugače. In sicer krožno, ne, se naravi vse kroži, ne. Uporabljamo tudi naravne resurse, ki niso konkurenca hrane. Torej, da ne uporabljajo polja tako naprej. Pridemo pol tem do stranskih tokov, nekih odpadkov, ne. Ali je to, ne vem, primere pač želatino pridobivajo iz kosti, tako naprej, kaj, ker pač mi ne jemo. Pol imamo še, naprimer, kostiskamo jabolka, imamo dost teh pulpe ostane, ne. To je zelo uporaben material. Pol so biomasa, ne. Zdaj je vse zeleno, ki smo pač spomladi, ne. In to pač raste, tako naprej, se obnavlja, ne. To ne pomeni, da moramo zdaj vse posekati, da bi mogli pač namestiti tole plastiko potrebo. Ampak razumeti, da pač stvar, ko pač jo naredimo, naprimer, imamo dost teh rešitev že, ki bi želeli predstaviti javnosti, zna pač podjetjem, ne? Čeprav ja, vedno se ostavi pri ceni, ampak še vedno pač zgodba bi naj bila, ok, primer je naprimer iz lupin orehov pa želatine, so želatine spravi iz teh stranskih tokov iz predovalne industrije, ne? Se naredi ropotulica za otroške igračke, ne? 20% otroških igrač iz plastike, damo not semena, tako spet, ko se pač otrok zraste, ko ne rabi žači igračke, daš v zemljo in zraste tudi drevo. Tako da pač take zgodbe gremo naprej. Se pravi, ključno je, da skomuniciramo ljudem, zakaj je to uporabno. Da gre korak naprej, reče, ha, ne bom zdaj tole hitro pol zavrgal, ne, ampak bom rekel, ha, imam še pol poslanstvo naprej, kaj s tem narediti. Ta logika. In materialov je dovolj, znanja je dovolj. Dost kar ljudje reče, ja pa to je že bilo 30-40 let nazaj. Seveda, ampak zdaj imamo pač socialna omrežja, povezanost ljudi, hoče ljudi biti unikatni, tako naprej. Spet novo priložnost na drug način pokazamo, da pač res brez plastike tudi se dano. Zanimivi so, ker nekaj produktov je, ki jih razvijate tudi v okviru platforme BioApp, ki segajo od modnih oblačil, torej določenih recikliranih materialov, pa potem zanimivih možnosti pravzaprav embalaže, ne, ki smo jo danes navajeni res večinoma v raznih plastičnih različicah, lončkih, steklenicah in drugim. Vi pa pravzaprav razvijate tako kozmetiko, kot tudi vrsto drugih izdelkov, kjer pravzaprav je embalaža samo en segment izdelka. Kako to pravzaprav funkcionira, kakšna je filozofija tu zadej? Ok, se pravi, pač, jaz pač vodim tole, ampak vedno je to neko sodelovanje. Ne? Se pravi, rešitve, tako zres praktične, kot ste pač omenili, pač se ne zgodi v laboratoriju. Ne? Moraš iti ven, moraš vprašati, moraš videti potrebe ljudi. In vse te produkti so nastali iz tega, ki sem pač doskrat pač nastopil, tako naprej in prijel do mene, ha, moraš, imaš kako rešitev. Sem rekel pač iskreno, da se tako naprej pravimo skupaj, ne? Naprimer, za tole pač kozmetiko brez embalaže je bil problem, v hotelih je pač tele mali, ne. Flaške so z šamponi in tako naprej, ne. In pač nova generacija zelo uspešnega pač podjetnika, ne. Torej, ta mlajši so odločili, jaz nočem imeti te plastike, naredimo nekaj novega, ne. Prišli so k nam poznanje, tako naprej, in je pač nastalo starta podjetja, ne, tako naprej. In pol se ve, ki se zgodilo v znanosti zaključi in kje gre pol naprej tale posel, ne. Isto je pri teh modnih dodatkih, ne. Sveda, spet, ena najbolj perspektivnih slovenskih mladih dizajnerk, tudi z večjimi nagradami, Petra Jerič, ne, se je odločila, da bo pač to stvar tudi sodelovala z nami, ne, v okviru njenega doktorata, ne. Spet, gre za ljudi, posameznike, njihove misije, temu tako rečemo, ne. Mi damo samo pač ta nekaj platformo, ko lahko oni to razvijajo, ker pač biti na vsem je pač tako, ne moreš, ne. In tudi pustimo ljudim, da dobijo inspiracijo marsikje. Edino, kaj mi pač pazimo, ne,
da pač so stvari znanstveno, ekonomsko in tudi socialno pač narejene v smislu, kot mi trenutno to gledamo. Ne? Mogoče se bo 10-20 let to spremenilo, ampak imamo to, kar delamo to in to dajem jaz s njim. Ne? Ta input, ne? Drugače so pa več ali manj ideje, dizajni se vedno pač preverjajo v sami uporabnosti, ne? Feedbacku do drugih. Ne? Ampak z vidika torej samih materialov in njihove razgradljivosti, torej kako pravzaprav, zdaj sva na radiju in je težko karkoli pokazati, ne? Se pravi ta denimo kozmetika brez embalaže, to v bistvu so neke bele kroglice, kjer v bistvu je embalaža segment skupaj z pač tistim izdelkom, šamponom ali kakorkoli in se razgrajuje nekako sproti. Kakšni torej materiali so tu na delu, kaj se dogaja z njimi v okolju, zakaj lahko funkcionirajo kot uspešna embalaža in kako potem z uporabo pravzaprav se razgrajujejo? Okay, zdaj tole, kako je to lahko uspešna embalaža, mora trg povedati, nisem jaz tole za to, ampak načelno pač... V smislu shranjevanja izdelka. Seveda, mora pač zagotoviti to vse kvalitete, kot je tole. Ne? Tako da pač sigurno, ko govorimo o teh zero waste kozmetičnih kroglicih za šampone, kremce, tako naprej, je pač bila ideja, da podobno kot imate tele kapsule za pač pralni stroj, tako naprej. Ne? Se pravi, da na koncu nimaš pač nobenega odpadka in da je za single use. Se pravi, problem tudi pri šamponih, tako naprej je, da, ko imaš tale velike dozatelje, tako naprej, da preveč uporabiš. Pač, ko smo videli tale poslovni model, je bilo tudi ena izmed takih zelo stvari, ki pač lahko, naprimer, v tem primeru hotel ali pa tisti, ko to pač dajo, pač zmanjša. Ne? Naravni voje iz polisaharida iz alg, večina, iskreno, vse teh materialov je pač to besedno dostopeno v naših kuhinji, ne? Se pravi, alginat, ko zgoščevale, dželatina, pol imamo, ne, mačkajamo kakve druge še stvari, ampak čelma so to komponente, ki jih pol z različnimi pač postopki probamo vključevati v tole zgodbo, no? Tako da. In to deluje tudi na področju hrane? Tule so pač druge zagatene. Probali smo, spravi, imamo nekaj pač publikacije, tako naprej. Jasno ločimo pač, kaj je za znanost, kaj doprinesemo tam, ne? Kaj pa pač je pol za pač poslovni sektor. Ne? Za prehrano smo probali, ampak smo pač dosti predragi, ne? Te tehnologije, ko imamo. Tako da, ampak vedno se nekaj naučimo z tega. Ne? Spravi, kaj je pa tisto, kaj pri prehrani ljudje rabijo, oziroma ljudje, pač te, ko bi kupuje embalažo, ne? Njih zanima njihov produkt, dalj čas je pač obstojen, tako naprej, ne? In na tem bomo zadelali naprej, ne? Kako podaljšati obstojnost, ne, mesa, proteino, česa kol, ne? Ker to je ta dodana vrednost, ne? Vse plastika ne stane toliko dost. Ostane pač ta, ne, naprimer, totelini stane kot 3 evra, ne? Plastika za njih stane pač dost manj, tako da. In če se dalj čas lahko porabi, da bodo več to kupovali, ne bo to kot padne hrane, to se pa šta zgodba zaključi na nek tak način. Je pa tukaj seveda, kot že ste večkrat omenjali, doktor Uroš Novak, pomemben tudi vidik naših izbir tega, kako pravzaprav razmišljamo v tem kontekstu. In za enkrat se nazorno kaže, da imamo še vedno velik problem z odpadki, pa če se zdaj predstaviva k temu zelo obsežnemu evropskemu projektu iz evropskega programa, torej Evropa obzorja in sicer misije, ki se osredotočajo na širše reševanje perečih problematik in misija Zdravi oceani, morja, obalne in celinske vode. Torej, prvi projekt tega sklopa, Remedies, se osredotoča na pravzaprav obstoječe, odstranjevanje obstoječe plastike iz vodnih okolij, iz morja, pa me zanima, kako pravzaprav se boste tega projekta lotili. Cilj je, kar se tiče odpadkov, že obstoječih, zbrati kar 400 ton. Gre za 4-leten projekt. Kako je zasnovan? Ja, zdaj, kar se tiče teh misij, ne, se pravi, Evropska komisija je to pač postala ta ambiciozen program, del Horizona Evropa. Ne. Zdaj, mi smo prijavljeni na razpis za Mediteran, kjer je pač bila izpostavljena problem plastike, tako naprej. Obstajajo pa še drugi, ne, na istih teh zaščite morja, tako naprej, se pravi, so 4 svetilniki, ne. En je Baltsko-Severno morje, Podonavje, pol imamo Arktično, pa Atlantski ocean in pa pač Mediteran. Ne. Mi smo
v konzorciju partnerjev, 23 partnerjev, 12 držav, ne, so točili na ta mediteranski del. Kako zbrati tole? Ne? No, pa naštejemo par držav, ne, ki jih imamo not. Maroko, Albanija, Srbija, Črna Gora. A so tam stvari, številke, tudi lahko moje same presodijo, ko vidijo. Ampak kaj namen tega programa je pač ozavestiti, naučiti, ne tako, da gre mi ta pobrat smeti, ne, ampak in dati neko rešitev. Ne. In par rešitev, naprem, če dve taki umeni, ko sta pač mogoče izven tega znanstvenega fokusa, ne, naučiti ljudi, kako postati plastični podjetniki, ki lahko porabijo tele odpadke, ko naberajo na morju. Ne. Kako pa? Imamo podjetje, ki bo pač jim pokazalo, zprav imamo pač tako kemičen del, zapravi, da znajo presoditi, kjeri materiali so to. Zprav, to imamo pač z aparaturo, ki pač tam bodo partneri imeli in lahko vidimo, kjeri polimer je pač točno ta odpadek. Ne. In pol, glede na znanje pač teh plastičarjih, pač bioplastičnih industrij, ko je, ko imamo v projektu, ne, in bodo dali pač recepture, način, kako to pol se uporabi za nekakve manjše pač produkte, tako naprej. Tule ne gre za tipično recikliranje. Recikliranje pomeni, da pač greš do istega produkta, ne? Plastenka, plastenka. Ne? Tule gre se za, to pač uporabiš nekih drugih, ko nismo bili stiku s hrano, tako naprej, ali pa za nekaj za gradbeništvo, tako naprej. Poslovno modeli se bodo sami razvijali, ampak imamo pa toliko pa toliko resursov. 400 to ni malo, ne? Namesto, da bi to uporabil. Tako da, in ja, ta zadnji korak je pač, da jih samo učim, ampak tudi da sami sprobajo. Ne? Se pravi, bodo demonstracijski centri na grških otokih, v Franciji na otoku, mislim, da tudi v Kopru, ker to besedno bomo z njimi delali. Kako te smeti lahko pretvorijo v neke uporabne produkte? Dobesedno, na mesto, ne? Za vse so obsede pač ene. Kaj jaz vem, če kdo v tej branži sigurno žive in ve, kje se tu lahko dobi pol ta dodana vrednost, je v dizajnu. Dizajn je ključe. Ne? Tudi, če je to nek tak odpadek, ampak zgodba dizajna je tisto, ko lahko res nadgradijo. Se pravi, ne govorimo tu več, kot sem prej rekel, da je pač recikliranje se ne splača. Ne? Ne splača se za, ko hočemo pač nam dobiti za embalažo tako naprej, ampak lahko pa uporabimo ta material za neke druge segmente. Ne? Namenjeno za pohištveno industrijo, za marsikaj, tudi umetnost zred mene. Tako da. Ampak s tem, kaj dodamo, glavna stvar, ko je to zelo podarja, pač potem se ta čas, ko se ta material uporabe, podaljša. Ne? Naprimer, za embalaže, tipično od nastanka, pravi, od fosilnega goriva do tega, da mi zavržemo, okoli 2 do 6 mesecev. Ne? Ko imaš ti v gradbeništvu, je to pač 50 let, ko imaš ti v nekem drugih, se to podaljša. Ne? Ko da spet imamo ta neki čas, ko si kupimo, da lahko najdemo boljše rešitve. Ne? In imamo odpadka, ne? Se na kot zdeva je to, ne? Hočemo čisto okolje. Ne? Ampak to vendarle vključuje pač dejansko odstranjevanje plastičnih odpadkov iz morja, iz rek, ker tukaj vidim vendarle nek tak realen problem tega, da je treba tudi te odpadke odstraniti iz okolja. Tako, in tudi imamo načine za ločevanje, za pač filtracijo oziroma zbiranje pač mikroplastike, ne? Ampak to ne pomeni, da bomo zdaj mi filtrirali morje, oceane, ne? Ampak gremo do Sorsa, naprimer v Marini Koper, bomo imeli demonstracijski napravo, kjer pač vsakeč, ko pač perejo jadrnice, ne, je dosti tele mikroplastike tako naprej. Ne. In tam je poseben sistem in bomo dali pač podjetje, ki sodeluje v konzorciju, bo pač naredilo pač ta filtracijsko napravo, ki bo pač te delce 100% ločilo, se pravi, ne bodo šli nič v morje. Ampak kaj bo to poslovni model? Se mikroplastiko lahko služiš ali ne? Ne. Poslovni model je pa to, da se ta voda potem lahko ponovno uporabi. V marinah z pitno vodo čisto. Ne. Problem pitne vode v obalnih oziroma takih mestih je zelo pereč. Se pravi, dajemo celo to rešitev, da pač ok, ločim mikroplastiko, vodo lahko ponovno uporabiš. Ne. Torej, to so spet tele zgodbe, ki pač veš, ni vse okoli plastiki. Včasih je plastika sam, da ti pomaga videti druge poslovne modele, izboljšene stvari kot je tako. Naprej. Ker plastika samo kot material je zelo trpežen, tako ne bi to izkoristili, ne? Gradbeništvo tako naprej. Ne? So pač moram paziti, da se zavedamo teh omejitev, da jih zadržimo, da ne gre vse v more in da na njem v bistvu ni mar, kaj se pol zgodi, ko kupimo nek lep izdelek in ga pač odvijemo in pol ni mar, kaj je z plastiko.
Se pravi, je cilj, ne, če se zdaj vzamem ta primer demonstracijskega pač primera, kako se reciklira voda ob čiščenju jadrnic, to je pač nek izdelek, ki bi ga človek lahko potem potencialno videl v številnih marinah po svetu. Tako, in to je bistvo tega projekta, so polo replikacije, ne? Spravi, ampak mi moramo pokazati, da ta stvar deluje. Ne? To je ključno. Ne? In s to skomunicirati in v lokalno okolje. Ne? Saj, kaj je to znanost? Jaz kot koordinator pač projekta pač sem pač smo prepoznali tole pač inicijativo in lepo zapakirali v tale koncept misije, ne. Ampak Evropska komisija tudi hoče, se pravi, ta projekt ni raziskovalno razvojni, ampak je inovacijski. Se pravi, moramo za te stopnje razvitosti že pokazati, ne, ko že prijavljamo projekt. Kot na primer tudi tale kozmetiko sem prej razlagal, ne, to je pa del od kemijskega, ne, ki jaz vodim in tudi tu imamo že pač dobre primere in bomo tudi hodili okoli in pač pokazali podjetjem, da se pač da narediti tudi kozmetiko za brez plastiko, za brez embalaže. Pogosto imamo tudi širše, ne, v Sloveniji ta občutek, da sta področji znanstveno-raziskovalnega dela in neke inovacijske dejavnosti premalo povezana. Je to tudi vaš občutek ali pač zdaj, ko ste nekaj let prav tudi na tem stičišču torej različnih pristopov in torej podjetniškega in raziskovalnega pri iskanju torej novih rešitev, imate občutek, da ni vendarle tako hudo ali pa so težave kje druge nemara? Zdaj, po mojem, vsak mlad človek, tudi ko sprašujem, pač kolege mlajši, ko prihajajo na kemijski inštitut, ne, pač kaj je vaše izzive, pač aha, rešiti svet, tako naprej, kako boš to naredil? S članki? Pa pač ne, videti. In vse je ok, ampak treba pač jasno dati tole, možete pač, koga nagovarjaš, ne. To je pač moja osebnost je taka, da pač jaz vedno se hotel pač to, kar delam v znanosti, tudi pokazati ljudem, čim bolj preprosto, tako naprej. In očitno sem bil uspešen, oziroma sem uspešen, ne bom spremenil tega zdaj, ne. Itak člankov pa tega tudi dospišemo, tudi novi odkritje prihajajo, tudi na tak način, da se pač odzune vidi nek problem, rešujemo ta problem. Ne bom delal 20 let na istem problemu, ampak rečemo zdaj pač tole, ne. In kaj hočem pač tudi dati ljudem, ko pridejo k nam, je, da so lahko na presečišču, ne, spravi ta dolina smrti, ne. Kako te inovacije prenesti v praktično, spravi, do industrije ali do uporabnika ali je to nek spin-off ali tako naprej. In ni način tako, da pač najprej delaš znanost in pol bo nekdo to že, ne. Ampak krati delaš še boje. Razumeš probleme, greš do ljudi, deluješ se dobesno startup kampo, ne. To je del programa, ko pač tudi more biti, ne. Spravi, da razumemo, kako sploh to pač prodati. Vse Slovenija ima vrhunsko znanost. Tudi kemijski štut ima, mislim, kdokoli reče, da pač, mislim, kaj se tiče, sem je dosegljivo, dobro se nalak. Ampak, kje so tisti preboj, zakaj nisem bolj uspešni, ima več člankov v teh visokih publikacijah, ne, je v tem razmišljeno, kako rešujemo probleme. A smo res tisto inovativni, kak res velik problem rešimo, ne. A smo nekaj to manjši segmenti, ali pa to res, da res pripeljamo, to pa lahko danes res rečem, pa bo se uporabljalo čez nekaj let v nekaj aplikacijah, tako da. Ste glede kakšne stvari optimistični v tej smeri? Ja, v tem primeru bi pač pozdravil vse svoje sodelavce, imam 11, dve sta že v fazi še za obslitve, tako da računam na njih, da so ambiciozni in če imaš toliko ljudi, toliko idej, je vedno pač, ok, so dobre dneve, so slabe dneve, ampak so pa tudi vrhunski dneve, ko dosežemo take preboje, tako da eden je že, zdaj ga moramo samo dobro dokazati, pokazati. Je pa res tak, da pač ne želim o tem govoriti zdaj, ampak sigurno bi pol moje kolegice prišla sem in razložila pač, kak velik problem smo rešili. Ne? In točno na tej presečišču med prednosti plastike, slabosti biomaterialov. Dali smo fuzijo, ki pač po mojem lahko pripomore k marsičem, ampak no, se že veselim naslednjega pogovora z vašo kolegico, vsekakor vam želim veliko uspehov v nadaljevanju, pa najlepša hvala za tale pogovor, docent dr. Uroš Novak. Hvala za povabilo. Podobe
znanja. Z docentom dr. Urošem Novakom sem se pogovarjala Nina Slaček, zato nje skrbel Vekoslav Mikes. Vabljeni, da oddaji Podobe znanja prisluhnete tudi na spletni strani programa Ars ali jo poiščete med podcasti.